znanja, ki sem jih pridobil na NLP praktiku in mojstru praktiku, danes pridno uporabljam. Naučil sem se, kako lahko bolje komuniciram, kako lahko uporabljam tiste prave besede, ki mi rečemo, da prodajajo, ki mi rečemo, da znajo druga ušesa slišati, da znam uporabljati tiste besede, da mi ljudje zaupajo. Znanja NLP mojstra mi pomagajo pri tem, da vodim kipo k njihovim ciljem, da jim pomagam, da dosežejo svoje zastavljene cilje lažje, da naredijo več za manj časa, da uporabljajo tisto klasično Paretovo pravilo v pravem smislu 20% fokusnega dela in prenese 80% njihovih prihodkov.